Epizoda 7, nov solo drop, na mamah svet stoji. A ste se kdaj vprašali, kaj se dogaja v glavi mame? Tisti trenutek, ko stoji sred kuhne, v eni roki drži otroka, z drugo kuha, gleda na štedilnik, nekdo od ostalih otrok rabi njeno pozornost, misli bežijo k mailu, ki ga pač mora napisati, pa v glavi je še vprašanje, kdaj se vrtec vrača v normalo, a ja, pa kdo je že za previd zdajle? Ja, dobrodošli v mamini glavi. Danes vas bom popeljala v en precej zanimiv svet, v svet, ki je poln ljubezni, ampak tudi odgovornosti, urnikov, multistimulacije in tiste tihe notranje transformacije, o kateri se premalo govori. To je epizoda o mamah. In a ste se kdaj vprašali, kaj bi bil svet brez mam? Pa ne govorim samo o bioloških mamah. Govorim o vseh mamah, o tistih, ki rodijo, tistih, ki posvojijo, tistih, ki vzgajajo in tistih, ki dajo ljubezen kot mama. Čeprav otrok mogoče ni njihov. In ko pomislim na mame, vidim arhitektke prihodnosti. Vsak objem, vsaka beseda, vsaka meja, ki jo postavimo, je v resnici gradben material za svet, ki bo obstajal čez 10, 20, 50 let. In lahko tukaj najprej pogledamo malo zgodovino. V vsaki kulturi so bile ženske in mame tiste, ki so ohranjale tradicijo. Znale so ljudske pesmi, pravljice, domače recepte, nosile so znanja o zdravilnih rastlinah in pa bile so učiteljice prvih besed in prvih vrednot. Zanimivo je, da so v mnogih starodavnih družbah mame imele enako veljavo kot voditelji, ker realno brez njih neka skupnost ni mogla preživeti. In zato bi moralo biti materinstvo ena izmed najbolj cenjenih in podprtih poklicev, če tako rečem. Potem pa je prišel čas industrijske revolucije in ženska vloga se je začela kar močno spreminjati. Danes imamo ženske službe, kariero, hobije, svoje sanje, ampak stare obveznosti v resnici niso izginile, samo dodale so se nove. In mama še vedno pelje naprej tradicijo, hkrati pa ustvarja novo. In danes se ukvarjamo z razbijanjem vzorcev, kar pomeni, da mama še vedno je učiteljica vrednot in kreatorka prvih občutkov. In včasih se vprašam, a smo res napredovali ali smo samo naložili več plasti na isto hrbtenico. In čeprav so se časi spremenili, bistvo zagotovo ostaja isto. Prva šola, ki jo otrok spozna, je mamina. Tako da, zdaj pa welcome v glavo mame. Tam, kjer se odvija cel poseben operacijski sistem na čist nekem novem nivoju, ko smo ga mame pripravljene in sposobne razviti. In ja, v tem sistemu se hkrati vrtijo opomnik za perilo, zdravstvene kartoteke, kaj je treba kupiti, čustvena stanja vseh družinskih članov in kako narediti kosilo iz nekih random ostankov, ki so v hladilniku. In res verjamem, da vsaka mama dela najboljše, kar v danem trenutku ve in zna. Tempo življenja je hiter, ampak se mi zdi, da bi materinstvo mogla biti neka priložnost, da se upočasniš, da si vzameš nekaj let, da se res ustaviš, narediš samo refleksijo in odpreš novo knjigo kot ženska in kot mama. Ker postaneš mama, se začne ogromna transformacija na vseh možnih področjih življenja. To je skrb za novo bitje, nova odgovornost, nova vprašanja. Dejansko postaneš čist nova ženska. In prav spomnim se, koliko sem bila zmedena, ko sem dojela, da sem zdaj jaz odgovorna za vse. Mislim, prej je moja mama bila odgovorna za vse, ne? Za vso dokumentacijo, kaj bomo jedli, kaj bomo razmišljali. In zdaj sem pa to jaz.
kaj bo moj otrok jedel, kako se bo obnašal, kako bo funkcioniral v svetu. In plus ta dokumentacija, ki jo rabiš urediti. In to je bilo toliko veliko stvari in se mi zdi, da na ta mentalni del, ki pride, te nič ne more pripraviti. To začutiš in doživiš, ko prideš do tja. Če bi imela v glavi brskalnik, bi imela tako 37 odprtih zavihkov dnevno, pa enega, ki se updata tako konstantno, samo od sebe. In en dan v mamini glavi bi lahko, v bistvu ne bi lahko, zgleda tako. Organizirati urnike vseh v gospodinjstvu, razmišljati o vseh obrokih, zajtrk, kosilo, večerja plus 10 različnih malic, iskati načine, kako dati otroku gibanje oziroma aktivnosti, ki ga spodbudijo k nekem razvoju. Recimo pri nas šport je ful zakon, otroci se ful pri tem sprostijo in so sami svoji. Pol reševati vprašanje partnerstva po dolgem in počez, ker materinstvo spremeni pač totalno, oziroma starševstvo, partnerski odnos in je to nek nov nivo. In se ukvarjati s tem, med tem časom preverjati, a vzgajaš prav, ker kaj sploh je prav vzgajati. Potem loviti kupe perila, hvala mami, ker to mi velikrat ti rešiš. In med vsem tem poskušati ostati priseben ti. Največji izziv tukaj je definitivno zregulirati živčni sistem in sebe prevzgajati. Enkrat sem ful dobro prebrala nek nasvet ene mamice tuje, kako se je ona fokusirala na to, da skozi ohranja mirnost, da skozi ohranja ta svoj živčni sistem pod nadzorom. Da je ona mirna, ne glede na to, kaj se zgodi. In to je dejansko life changing. Je izziv ohranjati mirnost pa racionalnost v kaotičnih situacijah, ampak s tem v bistvu pokažeš, vodiš zgledom, kako se odzivati v nekih resnih situacijah, ki pridejo. V resnici se dostikrat mi zdi, da na zunaj sploh ni nič toliko kaotičnega, ampak v glavi pa velikokrat zna biti. In se mi zdi, kakor da imamo mame neke 3 module v možganih. Če zdaj to malo razložim, kako jaz to vidim, bi rekla, da prvi je ta radar za nevarnost. Če misliš, da imaš ti dober refleks, če v bistvu nisi videl mame, ki z zadnjim delom očesa zazna, da bo otrok čez par sekund padel z gugalnice. In to med tem, ko meša juho. Mamin radar deluje 24/7, tudi v spanju. In ko slišiš ti sumljiv zvok tišine iz otroške sobe, veš, da je neka akcija in da pač moraš takoj tja. Pol drugi bi bil mentalni seznam stvari. V maminem umu obstaja neskončno dolg seznam, ki se tako nikoli ne izbriše. Ne samo, da ve, kdaj ima kdo zdravniški pregled, obisk, aktivnost ali pa kdaj ima kdo rojsten dan, tako za vrsto družinskih članov, se tudi mama lahko spomne, da pač teta Silva je alergična na jagode in da je nekdo pred 3 dnevi rekel, da pač rab nogavice. Ta seznam se tako posodablja hitreje, kot kjerkoli operacijski sistem, novodoben, ki je na voljo. Pol je pa tukaj še čustven arhiv in tle bi rekla, da mamine možgane vodi tudi posebna mapa, kako se vsi počutimo danes. Ona je tista, ki začuti spremembo v tonu tvojega v redu sem in bo vedela, da si imel slab dan, še preden ti to sploh lahko priznaš. Ampak to ni telepatija, to so leta in leta opazovanja otrok iz ljubezni. Dejansko jih poznaš od njihovega prvega dneva. In tudi na ta način nekako prepoznavaš partnerja, tako da res za vse veš, kako se počutijo in tukaj dejansko ne more biti nobenega bullshita. Tako da to je res tak pomemben senzor. In tukaj mame nekako razvijemo ta svoj senzorni sistem, v kaj je res pomembno v danem trenutku in kaj res rabi tisto mojo pozornost. Sicer je overstimulacija nerealna včasih in
takrat se umiriti in zadihati je kar ključno. Jaz pravim, dokler se res nekaj resnega ne zgodi, je vse v redu, vse bo počakalo. Pomemben je, da sem jaz prisotna in da dojamem to, da vodim z zgledom. In otrok se uči, ko nas gleda, in res biti prisoten v teh ključnih letih je največ, kar šteje. In včasih iskreno sem samo utrujena. Rabim 24 ur nemotenega spanca. Ampak pol se pa, itak pred spanjem moraš vse narediti, pol se pa uležeš, pol se pa začne drug seznam v glavi delati. Una lista stvari, kaj si pozabil, pa kaj naslednji dan ne smeš pozabiti, oziroma je fino, da ne pozabiš. In bi rekla, da biti mama je res tako življenjsko poslanstvo. In kot sem rekla, začneš se nekako samo vzgajati. Začneš prevzgajati svoje navade, tvoj živčni sistem, ker otrok ni sam tvoj učenec. Otrok je dejansko učitelj. Znati nastaviti to gledalo tako, ki ga prej sploh nisi poznala. Na tak način, ki ga prej sploh nisi poznala. In ko delaš to refleksijo in vidiš, da so oni tvoje ogledalo, znajo misli in občutki kar malo ponoriti na vse strani. Hkrati pa imaš priložnost, da konstantno vidiš, kaj moraš pri sebi izboljšati. In ja, tudi otroci današnjih generacij so tako zelo posebni, drugačni so. Čutijo nekako energijo bolj kakor besede. In če si ti nemiren, bo tudi otrok nemiren. Oziroma, če si ti miren, bo tudi otrok miren. In to te zelo prebudi. Če si dovoliš, da vidiš, da si res dosti iskren do sebe in da se znaš prepoznati, v katerem stanju si velikrat lahko pojasni, zakaj je otrok v določeni situaciji ima različne odzive. In vidiš, da lahko situacijo spremeniš tem, ko spremeniš sebe. Ko se odločiš, ko se umiriš, takrat začne otrok enostavno čist drugače delovati. In dajmo malo pogledati še širšo družbeno sliko. Kot sem rekla, mama ni samo mama. Mame so temelj prihodnosti, temelj prihodnjih generacij, arhitektke prihodnosti. Smo tiste, ki postavimo prve vzorce. In če se doma postavljajo zdrave meje in se uči, da se izhaja iz ljubezni in spoštovanja, potem se to prenese v družbo in kasneje nadaljuje generacijo. Ampak kaj se pa zgodi, če tisti, ki bi morali vzgajati, nimajo časa, ker mogoče delajo samo zato, da preživijo, ali pa ker delajo te danes nemogoče urnike in so na ta račun otroci v bistvu prepuščeni samo sebi popoldne oziroma starim staršem, ker sicer ni nič narobe, ampak gremo zdaj v neko novo smer, in jim hočeš dati smernice za to, kar prihaja, ne za tisto, kar je bilo. In recimo, ali pa če nimamo sistemske podpore, lahko bi imeli na primer nadomestila, da bi mame dejansko lahko ostale z otroci do 1. razreda doma in bi vzgajale svoje otroke in se jim res v celoti posvetile in jim dale to, kar je ključno za razvoj pa doseganje teh mejnikov v prvih letih. Predstavljajte si družbo, kjer je normalno to, da mama ostane doma s svojim otrokom, dokler ni pripravljen za šolo, brez nekega finančnega stresa ali pa občutka, da zaostaja ona ali pa otrok. Da bi lahko dejansko res vzgajale svoje otroke in jim dale to potrpežljivost pa ljubezen, ki je v tem razvoju tako ključna. In predstavljajte si družbo, da se mam ne sodi po tem, ali dojijo ali ne dojijo, kdaj se vrnejo v službo, kakšno šolo ali pa vrtec si izberejo za otroka, ampak če že, potem kako varno pa ljubeče okolje ustvarjajo za svoje otroke. Lahko bi si tudi na tem mestu mogoče priznali, da pač vsak človek na svetu ni rojen za to, da ima otroke. Ampak tudi to je v redu.
kakor pač ni vsak narejen za to, da obvlada matematiko ali pa naravoslovje, vrtnarjenje, umetnost. Tako se mi tudi zdi, da ni vsak za starševstvo in res je to v redu. Ful bi si želela, da bi se to začeli sprejemati, ker ta družben pritisk, da moraš imeti otroka, mi zdi, da ustvarja vse prej kakor zdravo družbo. Ko postaneš mama, postaneš nova oseba. Spremeni se tvoja miselnost, tvoj vsak dan, tvoj ritem. Mame so čarobne, smo čarobne. Znamo ustvariti nekaj iz nič, ljubezen iz utrujenosti in moč iz trenutkov, ko smo same na robu. Včasih se počutiš, kakor da si spet na začetku, ampak to je spet ena priložnost, da nekaj novega zgradiš, da ustvariš novo verzijo sebe in s tem delček novega sveta, ki prihaja. Priložnost, da ustvariš življenjski ritem, ki bolj rezonira s tabo in si ga pač prilagodiš, kakor ga pač hočeš, ker se še učiš. Nobena ni bila mama že prej, da bi vedela, kako se stvari delajo, da bi imela to dejansko izkušnjo na svojem primeru, kako biti mama. In to zavedanje, da nisem bila mama že prej in da se še učim, je meni ful pomagalo iti čez te izzive materinstva pa starševstva. Mislim, verjamem, da še prehajajo, ampak čez te začetne mi je to ful pomagalo. In to tudi povem svojim otrokom, da jaz še nisem bila prej mami in da se še skozi učim in pa me oni tako ful začudeno vprašajo, kako to, da ne? Kako to, da nisi bila že prej mami? In pol se pač nekako vsi skupaj malo nasmejimo temu in oni tudi lažje razumejo, zakaj nekako deluješ v določenih situacijah, kakor deluješ. Zato ne pozabiti na počitek, ne zanemarjati tega, ne pozabiti na regeneracijo, na sebe ne pozabiti. Mama ni samo tista, ki daje. Mama je tista, ki potrebuje prostor, da se napolni, da lahko da. In če je mama v redu, je definitivno v redu tudi otrok. In če so otroci v redu, pol bo svet boljši. In ne pozabiti tudi, da nisi samo mama. Si ženska z vizijo, s sanjami, s cilji. In dovolj si sanjati, dovolj si hoditi za tem, kar te kliče. Ker tvoja sreča ni luksus, ampak je gorivo za vse, kar gradiš. Zato, če si mama, se danes poglej v ogledalo in si reči, fucking super mi gre. Skrbim za mala bitjeca in trgam gate. Delam nekaj, kar je pomembnejše od tega, kar si sploh upam priznati. Gradim prihodnost, svet, ki prihaja. In svet res stoji na mamah. Ampak mame stojijo trdno takrat, ko vedo, da imajo okrog sebe skupnost, ki jih vidi. Tudi v tistem, kar ni vidno. In da znajo to ceniti. Tako da hvala vsem mamam. Hvala mami, ker delate res najboljš, kar znate in ustvarjate nove generacije. Tukaj bi mogoče zdaj omenila, da mi je končno v tem tednu uspelo vzpostaviti spletno stran, tako da si lahko pogledate doublepurpose.si. In na tej spletni strani ponujam support za mamice vsak petek brezplačno. Sploh za tiste, v bistvu to namenjam tem mamicam, ki se srečajo s kakšnimi zdravstvenimi izzivi pri otrocih. In ko enkrat skrbim za otroka z zdravstvenimi izzivi, se zavedam iz lastne izkušnje, da se dnevi pač zlijejo v eno. In hoditi po tej poti je res neizmerno težko včasih. Poleg fizične zahtevnosti, tudi psihično nerealno to zahtevno. Zato sem ustvarila Mom Support Friday, kjer nekako ciljam na mamice, ki si lahko vzamejo 45 minut zase, pa v bistvu ne zato, da bi iskali neke rešitve, ampak zato, da vas nekdo zares sliši, da lahko v varnem prostoru, brez obsojanja, odložiš to breme, ki ga nosiš. In to je prostor, ki ti ni treba biti močna, kjer si lahko samo ti in tukaj te vabim na ta pogovor, da se razbremeniš.
Vse ostalo pa lahko najdeš na moji spletni strani. Mogoče lahko tukaj na tem mestu namenim par besed fundaciji, ki sem jo ustanovila, ki je namenjena za podporo staršem in otrokom v primeru zdravljenja v tujini. Včasih ne moreš vse zrihtati pri nas, greš pač v tem primeru v tujino. In iz lastne izkušnje vem, kako težko in čustveno zahtevno je šele to, da ti pač otroka moraš odpeljati v tujino in ga tam zdraviti. In poleg skrbi za zdravje otroka pridejo še finančni, logistični, vsi čustveni izzivi, ki jih zares ni lahko nositi. In zato sem ustanovila Wings Foundation, sklad namenjen družinam, ki resnično potrebujejo pomoč. Sredstva bodo namenjena bodisi za stroške zdravljenja, bodisi za podporo staršem, da lažje preživijo ta čas v tujini ob svojem otroku. Naša misija je, da starši lahko ostanejo ob svojem otroku brez strahu, kako bodo pač to zmogli. In da vsak otrok dobi priložnost za zdravljenje, ki mu lahko spremeni življenje. Tako da vse to si lahko pogledate na moji spletni strani. Želim si, da bo katerakoli od teh dveh stvari lahko pomagala komu in da v tem lahko najdete zatočišče. Zdaj bi pa rada zaključila ta podcast stavkom od Toneta Pavčka. Vsaka mama je prava mama, dana za srečo in na veselje. Prava in ena sama, za vse življenje. Se poslušamo.